Kaj pa delate punci tukaj na njivi? Nabirava ameriški slamnik. Veš, Jože, tudi tebi bi pomagal pri tvojem prehladu. Ika, sedaj pa bova še nabrali nekaj te rastline. Jože, ti pa boš nama pokazal, kako se iz nje pripravi tinkturo. Ta opravila bom prepustil svoji hčerki Vesni, ki dobro ve, kako se tem stvarem streže. No, pa pojdimo. Živjo. Evo, mami. Ha? Ja, ti si pa zopet prehlajen. Ja, kot vidiš. Aha, no, to ste pa zdaj prinesel ameriški slamnik. Tako, Jože nama je obljubil, da boš ti nama pokazala, kako se pripravi tinkturo iz ameriškega slamnika. No, se on to res drugače najboljše ve, ampak jaz bom pa danes tole pokazala. To je cela rastlina ameriškega slamnika, ki ste jo prinesli iz njive. In zelo preprosto, kar prvo naredimo je, da celo rastlino lepo na koščke narežemo. Zdaj ameriški slamnik celo rastlino skupaj za korenino vred zmeljemo v takšnem malo bolj zmogljivem mešalniku. No, ameriški slamnik je zdaj zelo dobro zmlet, takole, in ga prestavimo v drugo posodo. No, vidiš, Pika, sedaj je napolnjeno. Takole, zapremo, dobro pričvrstimo, moramo biti kar močni. In potem začnemo z stiskanjem. Teče. Ja, no in tako nastaja dragocena tinktura ameriškega slamnika. Jaz bom kar takoj vzel 30 kapljic. Ali je to zdaj že dokončano? Skoraj, Pika. Toliko, kolikor dobimo iz vlečka, moramo dodati še 70% alkohola. Tako bo takšna tinktura zelo dolgo lahko stala na naši polici. Prav zanima pa me, kaj ima o imunosti zapovedati moj brat Andrej.